dan. Dobar dan. Kako ste? Srećno novo leto. Hvala, Marko. Dobar dan. Hvala, Marko. Ja, zeleno plesno. In v bistvu, to so dijaki naših se delali 10 let nazaj, prodajalna, postrežna, ko ni bilo plastičnega denarja. Takrat se je to začelo? Takrat so še take prodajalne bile, tako da so... Ampak takrat je bila to že šola, se je smatralo za šolo, 140 let nazaj. Prav, šola za trgovce. Ja, ja. Tako da prvo je bil trgovski program, kasneje pa se je potem dobil tudi aranžerski tehnik, pa ekonomski tehnik, pa administrator, ne. Tako da zdaj izvajamo 5 programov. To je en program ali je vseh 5 znotraj? Ne, to je 5 različnih programov. Trgovec? Trgovec je troletni, administrator je troletni, 4-letni ekonomski tehnik, 4-letni aranžerski tehnik in ko nekdo konča troletni program, še lahko gre ekonomski tehnik pa tudi. Spravo, jaz se bom zdaj srečal za trgovce. Z vsemi petimi programi. Ok, sorry. Ampak imenuje pa se? Trgovska. To bi se želeli, da se preimenujemo. Kaj, trgovska kaj? Srednja trgovska šola Maribor. Ok, ampak imate poklicno smer, tako sem pravil, triletno. Poklicno, triletno in štiriletno. Dobar dan. Veseli smo, da ste se vzeli čas. Za začetek bi pa par besed za dobrodošlico povedala naša gospodična Medina Gračič, predsednica dijaške skupnosti naše šole in podpredsednik dijaške skupnosti Erme Jože. Moje ime je Medina Gračič in sem bila letos izvoljena za predsednico šolske dijaške skupnosti naše šole. Obisk predsednika države na šoli je res nekaj posebnega, saj te priložnosti nima vsaka šola. Dijaki smo ponosni, da ste nas obiskali in preživeli nekaj časa med nami. V nekem intervjuju z novinarko Alenko Sivka ste dejali, da je biti predsednik države lepo in odgovorno hkrati, da s ponosom predstavljate državo in ljudi, da to počnete iskreno, če tudi kdaj s kakšnimi spodrsljaji. Tudi jaz sem doživela nekaj spodrsljajev. Ko sem prišla leta 2011 živeti v Slovenijo, privaditi sem se morala na nove navade, okolje, predvsem pa sem se morala naprej naučiti slovenščine. Danes sem ponosna, da sem tukaj in vesela, da se šolam na srednji trgovski šoli Maribor. Želim vam vsem, da boste preživeli prijetno ulico z nami. Hvala. Lepo zdrav vsem, še posebej vam, spoštovani predsednik Borut Pahor. Sem Erjen Bolšak, podpredsednik dijaške skupnosti Srednje trgovske šole v Mariboru. Zelo me veseli, da boste preživeli nekaj časa z nami. Veliko čast mi je, da sem vas spoznal v živo. Pa tudi, kakšne fotke na Facebook se ne bom branil. Naj vam nakratko predstavim našo šolo skozi moje oči. Šola morda od zunaj res ni nič posebnega, ampak kot pravijo, v bistvu je na čem nevidno. V šolo sem prišel lani in že po nekaj dneh sem spoznal, da se bom tu dobro počutil. Ugotovil sem, da je šola jakom prijazna in ne spodbuja na področji, ker smo uspešni. Sam zelo rad slikam in ustvarjam. Profesori me pri tem spodbujajo in mi pomagajo, da bi čim bolje izkoristil svoj talent. Kot podpredsednik dijaške skupnosti sem zaznal, da imajo tudi drugi dijaki naše šole topel odnos za profesori in da se v šoli dobro počutijo. Za dobro počutje pa je pomemben tudi prosti čas. In kot je znano, naš predsednik svoj prosti čas veliko namenja športu. Zelo rad si pa svoj čas vzame za nas državljane. Kar je dokazal tudi danes, ko je prišel na našo šolo. Predsedniku države, Borutu Pahorju, se zahvaljujem za obisk na našo šoli in mu želim veliko uspeha še prihodnje. Hvala. To naš jubilej smo praznovali celo leto in jo zaključili za svečano prireditvijo v mesecu novembru, na katerem smo pričakovali gospoda Pahorja, ki se pa žal
ni uspel deležiti te našega praznovanja zaradi drugih obveznosti. Čast mi je in v veliko veselje, da lahko danes v imenu vseh zaposlenih in dijakov Srednje trgovske šole pozdravi med nami predsednika Republike Slovenije Boruta Pahorja. Je politik od rojstva, od malih nog, od nikdaj, čeprav se s tem ne strinja. Namreč, ko se je rodil, je bil dojenček v bolnici, obiskal ga je oče, prinesel žogo in je vprašal, kje je moj dokumentaš. Drži? Torej, je politik, za katerega je znano, da ima najbolj dobilano zunanjo podobo. Je čudovit retorik. Je politik, ki gre med ljudi ne samo v času volilne kampanje, pač pa tudi sicer živi med ljudmi. Je politik, nosilec številnih laskavih naslovov. Najbolj simpatičen Slovenec, najbolje oblečen Slovenec, od leta 2000 dalje tudi Slovenec leta po izboru Nedeljskega dnevnika, Slovenec leta po izboru Mladine. Teh naslovov je veliko in ne bi prišli danes do konca, če bi jih naštevali. In najpogosteje, najbolj priljubljen politik na političnem barometru Slovenije. Je športnik, je odvisnik od športa. Ima zlato ribico v predsedniški pisarni in je voznik sive kapljice, tako ga boste prepoznali. Je politik kompromisov, je človek, ki išče in spodbuja pozitivne lastnosti v ljudeh, tako kot velik njegov vzornik Nelson Mandela. Drage dijakinje, dragi dijaki, danes bo predsednik države govoril z vami o ambicijah, o ustvarjalnosti in o upanju za prihodnost. Življenje mladih nekoč in danes se bistveno razlikuje. Mladi živite danes v globalnem svetu, kjer je vse tako blizu in hkrati tako daleč. V svetu, kjer je vedno večji prepad med revnimi in bogatimi, razvitimi in nerazvitimi. V vse preveč naravnani potrošniški družbi. V svetu, kjer žal vedno bolj pridobiva moč kapitala nad človekom. Iskreno rečem, da mi je veliko čast, da ste se v petek popoldan vzeli za ta dobre pol ure trajajoč klepec. Drugič bi se rad, spoštovana gospoda ravnateljica, zahvalil vam za zelo prijazne besede. Imeli ste čudovit govor, lepšega ne bi mogli imeti in prav mojem pogrebu. Rekli ste, da me radi vidite v živo, mislim, da je vedno boljše kot mrtvo. Vam bi pa rad čestitel. Govorili ste o imenitni slovenščini in ko sem slišal, da pravzaprav niti niste tukaj, vam rad čestitel tudi za žlahtno štajerščino. Vsem se zahvaljujem za ta sprejem in hkrati čestitam za 140 let, da vas gledate. Ne povem, da ko sem prihajal sem in sem se s Petrom, to je moja sodelovka, sva se stavila tukaj na medicinski črpalki, tik pred Mariborom, v Hočah. In ko sva govorila z prodajalcem in prodajalkom, sta oba obiskovala to šolo. Gospod je moj let, torej starejši, in je povedal, da se rad spomni sicer te šole, ampak da sta mu šla na živce dva predmeta, samo upravljanje s temi marksizma, ne imate več, in slovenščina. Ker je po slovenščina, tu sam tudi jesi. Gospodična, ki je hodila na to šolo, pa ni hotela v njej nič prav, ker se je tukaj zaljubila. Poseben razlog, zaradi katerega mi je bilo žal, da nisem mogel priti na vašo slovesnost, ni je bilo zato, ker sem odšel v Turčjo dan prej, kot sem se bil namenil, je neko osupljivo dejstvo. Čeprav razumem, pa ga popravite, ravnateljica Revi, obstaja tudi šola za trgovce z nekaterimi drugimi variacijami izobraževanja, poklicnega in srednjega, ki uči trgovske kontakti, znanja in tako naprej.
In to se je začelo še pred 140 leti. Zdaj pa pomislim, ko to vem, da se torej tukaj izobražuje za 140 let za isti poklic. Pred letom in pol je ameriško ministrstvo za delo ugotovilo, da so otroci, tudi naši, ki so lansko leto začeli hoditi v osnovno šolo otroci, ki bodo dve tretjini njih, ko bodo končali izobraževanje, opravljali poklice, ki še sploh ne obstajajo. Razumete, kako fascinantno je to? Živimo torej v času, ki strašno spreminja nas in družbo in kvaše vse na novo, ampak neke stvari so pa žlahtne kot tradice. Eno od teh je očitno tudi vaš poklic. Iz tega vidika verjetno nekdo, ki se zadnje izobražuje, nima toliko strahov glede prihodnosti, kot ga imajo morda kakšni drugi poklici. Ampak tudi vi veste, da se stvari strašno spreminjajo. Če vas vprašam pošteno, kdo od vas, recimo, nima pametnega telefona? Ne bi bilo. Zdaj ste zadrebali, ali pa me ena profesorica nima. Pase, pametni telefon 10 let nazaj sploh še ni bilo. Tako je. Danes ga imamo vsi. Kakšna sprememba je to? In to je samo 10 let. Ok. Se pravi, govorimo o poklicu, govorimo o izobraževanju, o znanju, kaj vas čaka v prihodnjih letih, ugotavljamo, da so neke stvari zelo tradicionalne, kot je nenazadnje tudi vaša šola in celo izobraževanje za ta poklic. V hkrati se pa stvari tako dramatično spreminjajo, da praktično jutri skoraj, da nič več ne bo tako kot danes. In želel sem vas vprašati, kakšne občutke imate glede tega? Ne samo kot bodoči trgovci ali pa administratorje, karkoli že se izobražujete, ampak kot mladi ljudje, ki končujete zdaj, ali boste končali poklicno in srednjo šolo. Vse smo enega taga doma, seveda, ampak to so pristranski vtisi, ker, ne, rad bi vprašal vas, vse take pogovore imam tudi z drugimi, da bi ocenil, ali je moj vtis glede tega, da je to generacija, pa ne samo vaša, da je ta generacija, ampak so te nove, mlajše generacije, ki zdaj odraščajo, zdaj postajate celovito ustvarjalne osebnosti, ne, formirane osebnosti postajate. Gledate na prihodnost, seveda, kot vsi z nekimi strahovi, ampak v glavnem zaupanje, da ste bolj samozavestni, a ti vtisi, ki so sprva torej precej velik kompliment, a držijo, ali kdo od vas gleda na prihodnost bolj strahom kot zaupanje? A lahko dvigne roko, če je kdo tak? In vas prosim za odkritost tukaj. Ali je kdo med vami, ki gleda na prihodnost, tako glede njegovega, vašega zasebnega življenja ali pa poklicnega, glede družbe, države, sveta, miru, ne? A je kdo, ki gleda na to prihodnost strah, se bojite prihodnosti. Pazite, jaz sem imel pogovor na osnovni šoli, nedolgo tega, na Gorenjskem. In tam je ostal 18-star otrok, dvignil roko in rekel, mene je strah, ker bo vojna. Zato vprašam tudi vas, a kdo misli, tako, da ga je strah. Gledajte večinoma zupanje? Večinoma. A kdo pripravljen gledati zakaj? Zakaj gledate zupanje in strah? Kdo pripravljen to kratko pojasniti? Zakaj zupanje in strahom v svetu, ki niti ni tako, niti gotovo, kot se je zdelo, da je, niti tako mire, kot se je zdelo in smo želeli, da je, niti tako varno? Prosim? Verjamete vase. Zakaj verjamete in vase? Zaupanje. Ok. Kaj vam daje to osebno trdnost, da znanje, kaj še? Ja, vemo, ki smo dobri, pa smo tam se otočili. Dobro, ok, osredotočeni. Sjajno, sjajno. Profesori, imate neko podporo? Ja, razumevanje? Mislim, zdaj, ki imate zaradi lojalnosti. Ko govorimo o prihodnosti, smo rekli, ok, večinoma vas gleda na njo z upanjem, nihče se ni izredno izrekel na to, da gleda strah. A je kdo pripravljen z mano deliti njegov pogled na to prihodnost? Kaj si predstavlja, da bo v življenju z njim ali z okoljem, v katerem živimo? A ima kdo predstavlja o tem, koliko ste zdaj stari, 18? 20. No pa zdaj, ne vzamimo daljše prihodnosti kot naslednjih 20 let. Kaj bo, ko boste stari 40?
Kdo je pripravljen to povedati? Jaz bi. Kaj? Ne bo vojne, mir bo. Spet ali bodo takrat mir? Kak? Bo spet mir ali bodo takrat mir? Ne, ne. Dobro, mir? Bo, ne bo vojne, okej. Okay. Bo za shod mirne. Okej. Okay. Se pravi, bolj bojo službe bo, delovna mesta se bo odprla. In ne samo, da ste zelo optimisti, še ste zelo naivni, ampak okej. Okay. Ja, tako naprej, tako naprej. A se kdo od vas boji za službo? A je to tak, ki ima nek strah, ne strah, ampak dvom, da, da bo vedno služba? A je kdo tak? Prosim. Ja, morda to se stvari spremeni. Za moja prihodnost, pa ne vem, želim si imeti psa, pa družino. Pa ja. Dobro, kar ste res razbrali. Zdaj se pa ne najboljši prijatelj. Njegov občutek, kaj bo čez 20 let? Ja, tehnologija mora, da mi bomo...